Minuli konec tedna je bil na Muljavi v znamenju dveh jubilejev. Pripravili so veliko praznovanje stoletnice tamkajšnjega gasilskega društva, o čemer bomo poročali v naslednjih novicah. 100 let pa je minilo tudi od prve uprizoritve Jurčičevih del na prostem. Kulturno društvo Josipa Jurčiča je tako pripravilo slovesnost, s katero so oživili zgodovino. To so storili tudi z razstavo o vseh uprizorjenih Jurčičevih delih na prostem, vsem upletenim v njihovo gledališče pa podelili priznanja. Tako so počastili 100-letno ustvarjanje na Muljavi. Tega, kar imamo mi, prav gotovo nima vsako društvo in vsak kraj. S tem mislim Jurčiča, njegovo zapuščino, s tem mislim tudi vse moje sokrajane, ki ure in ure darujejo v prostovoljno kulturno delo. Ta duh skupnega sodelovanja in tovarištva in prostovoljstva je na Muljavi še vedno živ in sem izjemno hvaležen našim prednikom, da so nam to nekako vcepili v naše gene in seveda, da tudi mi to zdaj posedujemo naprej. Režiser je tretja generacija ustvarjalcev na Muljavi. Imam to srečo, da sem poznal tudi igralce, ki so v prvi predstavi igrali. Med njimi je tudi moj ded in potem v naslednji predstavi na prostem je bila tudi moja mama kot manica in zdaj se seveda tudi jaz z gledališčem ukvarjam že vrsto let, tako da sem nekako en povezovalni člen med preteklostjo in sedanjostjo. Prihodnosti pa se veselijo, saj nekatera Jurčičeva dela še niso bila uprizorjena. Ob dolgoletnem delovanju je ena želja še ostala neizpolnjena. Želimo si svojih prostorov, želimo si predvsem prostore za vso tehniko, ki smo jo ta čas pridobili, želimo si prostorov za kostume, za rekvizite, ki so narejeni, da so potem shranjeni v redu. Ob tem pa želijo ponosno nadaljevati veliko in pomembno zapuščino rojaka Josipa Jurčiča.